Lili, veš, kaj se je danes zgodilo? Spet so me vsi ignorirali, pa noben se ni hotel pogovarjati z mano. Kaj misliš, da me se sploh ima kdo rad? Pa danes sem Klari spet rekla, če mi lahko posodi zvezek, pa se obnaša, kot da me tam sploh ni. Pa saj ti me vidiš, ne? Joj, ti si res edina, ki me posluša. Jaz res ne vem, kaj naj naredim. Pa kaj ti se res vedno moraš pogovarjati z Rožo? Kaj si ne bi našla žene prijateljice? Iz mesa in krvi? Pa saj Lili je živa! Ta Roža ni človek! Te ne sliši in ti ne more pomagati! S katero se lahko edino pogovarjaš in ji zaupaš. Kaj? Maja, glede Klare pa ne skrbi. Ona je do vseh taka. Ja, se res, ja. Pridi z mano, vidim, da rabiš svež zrak. Joj, kako je mrzlo. Kaj boš čaj? Ja, prosim. Takoj ti ga prinesem. Okay.